Nikada vam se nije išlo pomečati Polske vla Polša. Kje je razlog? Razlogu je verjetno več. Sigurno en izmed njih je slab začetek. Smo tako v bistvu dali moment na njihovo stran. Prvo sicer smo zadeli na en power play, ampak potem spet slab začetek v drugi tretjini. Potem smo pa cel tekmo lovili rezultat, ampak se nam ni izteklo. V prvi tretjini ste imeli veliko power playa, da samo enega izkoristili. Bi lahko v tem delu prenomili tekmo svojo korist? Ja, sigurno bi lahko. Jaz mislim, da smo imeli par nevarnih situacij, ampak plošček se ni prav odbil, pa nismo bili mogoče v pravem trenutku na pravem mestu, ampak tudi taka tekma mora priti. Zdaj treba glave naštimati za jutri. Ja, izgubljenega še ni nič. Jutri pa proti Koreji spodrslaje na svetik. Kako pride njim? Ja, zdaj smo v bistvu izkoristili spodrslaj, ki je bila edina opcija na prvenstvu, tako da jaz mislim, da jutri da je mogli biti spet ta pravi. Sigurno je treba tekmo začeti boljše kot danes, biti bolj agresiven, več drsati, več streljati, da dobimo ta moment, potem pa vse lažje. Dobro, najlepše, srečno.